Jaz sem podatke o koronavirusu v bistvu prejemal iz dnevne informativne oddaje. Z družino smo v bistvu to spremljali vsak večer. Časopisi razne, spletna mreža. YouTube, na katerem sem spremljal kanal Infodrom. Pa tudi Ati mi je povedal, ko jih je prebral na spletu. Najbolj me je zanimalo seveda, kako je razširjeno, pa kako hitro se širi. Pa kje smo mi, pa kdaj gremo v šolo. Mislim, da sem imela dovolj informacij, da sem vedela, pač, kako se moramo obnašati. Malo me je zaskrbelo za tiste države, ki so imele res veliko število okuženih, kako bo tam življenje. Novice niso me prestrašile, niso me pomirile, v bistvu sem pač normalna sem bila. Informacije sem pridobil tudi iz infodroma, izodroma, koliko sem njihovo razlago poslušal. Me je v bistvu kar tako malo pomirilo. Okej, fokus.